Zdaj pa imaš tega simpatičnega kuška. Ne dolg. Men pa hčerka sploh ne dvigne, kaj je to? Ne pa keler se ne. Kače vlade punce s starimi kozli, kot sva bila. Ja, miškica. A ime si jih ždal? Ne, še nič pametnega se ne spomnim. Pa nikoli nisem jo psa, pa ne vem. Naš vsakdanji kruhek. V nedeljo ob 20. na Prvem.